Lojze Kovačič, Dva zmerjavca. V hišici nekje na deželi sta živela dva bratca zmerjavca, ki sta se zmeraj zmerjala. Nekega večera sta ležala v posteljah v edini sobi, ki jo je premogla hiša. Zaspana še nista bila, zato sta se začela po stari navadi na vso moč zmerjati. "Kozel," je zaklical mali brat velikemu. Ta si je ravno belil glavo, kaj bi mu odgovoril, ko je nekdo potrkal na vrata. Vrata so se odprla in iz mesečine je stopil v temno hišico pravi kozel z rogovi, zavitimi kakor srpi, z dolgo brado in prebrisanimi očmi. "Mekeke," je resno pozdravil. "Poklical si me in prišel sem naravnost iz hleva." In odštorkljal je k stolu, skočil nanj, se skobacal na mizo in od tam na omaro, kjer se je zleknil, a še prej je mimo grede pomolil iz vaze nekaj, kar je bilo pred dvema letoma še cvetje, a je bilo zdaj zaprašeno dračje. "Vidiš, kaj si storil svojo neumnostjo," se je smejal veliki brat malemu. "Osel! Osel!" "Ja! Ja!" se je oglasilo pred hišico in čez prak je zacokljal na drobnih kopitih siv osliček z dolgimi ošesi, mahajoč ščopom na koncu repa. "Kaj bo dobrega poba? Vedel sem, da me boš klical. Zelo dobro slišim in pri priči sem pritekel od jasli." In ne da bi kaj vprašal, je legel k večjemu bratu v posteljo. "Poberi se iz moje postelje, sivec," se je jezil fant. A trmasti osliček se sploh ni ganil, ampak se je obrnil k steni in si skopiti potegnil odejo čez ušesa. "Se je smejal mali. Zdaj pa imaš, ti butec, ti tele." "Muuu," je zunaj zamukal marogasti teliček lisko z velikim zvoncem pod vratom in stopil na najlepšo preprogo sredi hišice. Imel je tak glas, kakor tisti popček iz zadnje klopi, ki je že trikrat ponavljal isti razred. "Povabila sta me?" "Lepo, lepo, saj mi je bilo v praznem hlevu že strašansko dolgčas." In z vso težo se je zavalil k malemu bratcu na pernico, da je postelja močno zaškripala. "Uh, bojim se," je zatarnal mali brat in zajokal. "Le boj se," je rekel veliki. "Polh na bukvi, polh na bukvi." Drdr, škrap, škrap, je tedaj zadrdralo, zaškrabalo in zapokalo po drevesih, v duplih in žlamborih okrog hišice in na prak se je prikotalil star, debel, siv polh in za njim so se prikazali drugi, cela družina. Kako je v tej sobi toplo in prijetno, še bolj kakor v naših luknjah v duplih. Pripeljal sem seboj vso svojo družino. Polhi in polhki so začeli cviliti, se cukati, tekati in se prekopicovati od veselja po vsej hišici. Plezali so po mizinih nogah, hrustali jabolka iz košarice, vtikali glave v skodelo s pralnim praškom, vsak kotiček na polici, skakali so na stropno svetilko, se gugali na njej sem in tja, dokler niso razbili 500 svečne žarnice ob zidu. "Vidiš, kaj si napravil," se je razjezil mali in se obupano prijel za glavo. "Vso hišo nam bodo postavili na glavo in uničili. Še toliko pameti nimaš kot nosorog. Nosorog!" "Mf, mf, mf," je na vrtu zasmrkalo z globokim votlim glasom in skozi vrata se je, bleščice v mesečini, privalil na loparjastih kopitih nosorog, podoben velikanskemu sodu katrana. "Mf, mf, kaj bi radi? Prišel sem na ravnosti živalskega vrta, ljubi moj bratec, ki si me poklical in srce mi razbija kot kladivo, tako sem dirjal skozi trnje v gozdu." "Pak," se je polomila postelja, na katero je stopil. Resk so se podrle podnice pod njo. A zmerjavcev še ni srečala pamet. "Le kje imaš glavo," je vpil veliki na malega.
Tam nekje zgoraj, v zraku najbrž, ti žirafa. V sobo se je pomolil, ko brzo javni drog dolgima rogasti vrat žirafe. Njen nežni, bodlikasti gobček se je prijazno smehljal in oči so ji ljubeznivo škilile. Bila je prava plemkinja med živalmi. Tako je, na primer, najraje smukala figovo drevo popovdne, ko je višji paznik v živalskem vrtu igral na klavir. Dober večer, je rekla vljudno. Upam, da ne bom predrla z glavo strehe vajne gostoljubne hišice, v katero sta me povabila draga bratca. Komaj pa je bila v hiši, je začel strop pokati, da je bil v trenutku tak kot zemljevid. Ti slon, je vpil ves obupan mali bratec na velikega. Ti slon! Bum, resk, tresk. Ograja okoli hišice se je drobila v kosce, drevesa so se lomila, škafi pred vrati so se razleteli. Tu-tu! Tu-tu! Je zatrobil slon skozi rilec in se zrinil v sobo kakor orjaška lokomotiva. Zibal je svojo bučo z mahedravimi uhli nad posteljama prestrašenih bratcev in jo očetovsko motril z majcenimi očmi. Pa sta res prijazna, da ste me poklicala iz cirkusa, je spregovoril izpod oklov. Skozi vrt je šlo malo teže, toda vsa sreča, da so bila vrata odprta in ni bilo treba zvoniti. Tistih presnetih malih gumbov od zvoncev nikoli ne morem najti. Tedaj je zmerjavca srečala pamet. Hišica je bila že polna živali, velikih in majhnih. Vrh tega pa so z njimi prišle tudi muhe in mušice, celi roji, ki so brneli in brenčali nad njihovimi glavami in pleči, kakor kake nevidne kitare. Morala sta plezati po nogah, rogovih in hrbtih živali pod stropom, kakor po hribih. Zdaj pa ven! Sta začela kričati oba hkrati. Pripriči ven! Še toliko prostora nimava, da bi iztegnila noge. Kaj pa mislite, da kar tako meni nič tebi ni čudirate v hišo? Tedaj so kozov, osov, lisko, polhi, nosorog, žirafa in slon zavpili v en glas. Povabila sta nas in pika. Ostanemo, dokler se nam bo zahotelo in nikamor ne gremo. Poberite se! Poberite se nazaj v hlev, v gost, v cirkus in v živalski vrt ali odkoder ste že prišli. Midva vas nisva vabila, ampak sva se samo zmirjala. Poslušaj ta poba, se je z omare osorno oglasil kozel bradač. Vidva pojdita v hlev spat. Zmirjala ali ne zmirjala, kakšen red pa je to? Najprej nas kličeta, potem nas pa podita stran. In bratca sta morala ven v mrzlo meglo. V prazni vegasti hlev, ki je stal za hišico. Legla sta kar v jasli. Jezila sta se drug na drugega in klicala živali, enkrat kar tako, navadno, drugič s pastirskim rogom, ki je visel na tramu, ker sta mislila, da bodo nepridi pravi prišli v hlev, onedva pa bi jo potem hitro cvrla v prazno hišico in se zaklenila pred njimi. Toda živali so se imenitno počutile v hiši. Žirafa je legla tako, da je molela zadnjo plat skozi vrata in dolgi vrat pod mizo skoraj do okna. Slon se je zavil v preprogo. Teliček in osel sta zaspala v obeh posteljah. Nosorog je z vezenim prtičkom na očeh zasmrčal na mizi, polhi pa so šli spat v predale, copate in žepe oblek, ki so visele po stenah. Tam so se zvili v svitek, skrili glave, noge in repe in otrpnili. In lahko bi jih vzel v roke. Jih raztezal, kakor kolesarsko zračnico. Jih potočil po zemlji, pa se še ne bi prebudili, tako trdno so spali. Drugo jutro pa je med njimi izbruhnil prepir. Nosorog ni imel drevesa, da bi si oben otrl svoj rok, zato ga je zasadil v omaro z zimskimi oblekami. In ker ga ni mogel več izruti, je stresal toliko časa, da se je omara s kozlom vred zvrnila na teličko v postelji in tako je kozel izgubil svoj vrh, po katerem je lahko plezal gor in dol.
Žirafa ni mogla stegniti svojega vratu izpod mize, na kateri je ležal 1000-kilogramski nosorog, da bi posmukala listje z drevesa, ki je raslo pod oknom. Slon se ni mogel zasukati naokrog, da bi odšel skozi vrata. Poleg tega se je dvobojeval s preprogo, ki se mu je zamotala okrog glave, da ni nič videl in je zato stopal po drugih. Kozel je oslu, ki se ni mogel ganiti iz postelje, pojedal prav vse iz cvetličnjakov. Lisko pa je pod omaro na ves glas ječal in mukal, ker je bil žejen. Toda največji krik in vik so zagnali polhi, ki si niso mogli umivati, lepotičiti in gladiti, sedeč na zadnjih nožicah, kakor pred svojimi stanovanji v žlamborjih. In začeli so se gristi in zmerjati med seboj. Zmerjate kot 300 bratcev zmerjavcev, se je hudoval težki nosorog. Surovi in neznosni ste, kakor 300 cirkuških paznikov, je odgovorila žirafa skozi nos. Vi pa, gospodična, kakor 300 cirkuških krotilcev, je rekel slon. In teda je prišlo k njim iz vseh hišic v gozdu 300 bratcev zmerjavcev z dolgimi ušesi in še večjimi usti, ter so jih začeli poditi s palicami. Ven iz hiše 300 polših kučom in pečenk. Ven! In zato potali so rdeči škorni 300 tih cirkuških krotilcev v zlato izvezenih oblačilih in z dolgimi biči zataknjenimi za pasove. In zaštorkljale so cokle 300 tih čovajov iz živalskega vrta v mornarskih majicah s ključji, vedri in metlami v rokah. Takoj domov 300 nosorogov, 600 slonov in 500 žiraf, pripričil cirkus in živalski vrt. Nazadnje je prišel še pastir z malho na hrbtu, v kateri je nosil svojo južino, črn kruh in belo čebulo. Hehe, kam pa ste zašli, se je čudil. Grem v hlev in tam spita v jaslih dva razkuštrana fantiča, vi pa tule. Lisko, takoj k koritu. Oskar, se je obrnil k kozlu, na pašo. In ti, karpo osliček, po drva v gost. Tako so živali odpeljali iz hišice, bratca zmerjavca pa sta se pri priči vrnila vanjo. Dva tedna sta morala pospravljati hišico, čistiti, brisati, obnavljati pohištvo, prekopavati vrt, mašiti luknje v stenah in na stropu, napraviti nova vrata iz drevesa in vrtno ograjo s pisenskim nabiralnikom, nazadnje pa sta morala še v mesto po novo žarnico, 500 svečno, če sta po noči hotela brati pravljice. Tako sta spet vse spravila v red. In ko jo je imelo, da bi se spet zmerjala, sta si položila roko na usta. In če je bilo to premalo, sta si položila še drugo roko. In če še to ni pomagalo, sta si prav na vrh potisnila še veliko kockasto pernico.